Mi pa nadaljujemo z nocojšnjim glasbenim srečanjem. Nastopil bo moški pevski zbor Šmartno. Slišali bomo skladbo Gloria, v njej kar nekaj solistov, Mirjam Podstenšek, Sonja Simetinger, Staneta Mlinška in Vinka Mlinška. Glorijo je napisal Kamilo Mašek, priredil pa Anže Močnik. Slišali bomo tudi skladbo Vinka Vodopivca, Da veš, in Pavleta Kernjaka, O tebi sanjam. Moški pevski zbor Šmartno vodi zborovodja gospod Janez Olerič. Lord.